Pozdravljeni! Danes vam bom predstavila preprosto tehniko zlatenja v 5 korakih. Z uporabo moderne tehnologije je danes zlatenje lažje in manj zamudno, kot je bilo v preteklosti. Uporabili bomo božične motive. Najprej narišemo motiv, obrobimo, nanesemo lepilo, nanj položimo zlate lističe, površino spoliramo in pobarvamo. Metalni lističi so imitacija pravega zlata, zlitine bakra ali cinka. Čopič mora biti zelo tanek, številka 0. Na voščilnico narišemo motiv s svinčnikom ali belo barvico, kadar je podlaga temna. Motiv obrobimo s kaligrafskim peresom ali zelo tankim čopičem. Je bil umazan čopič, tako da bom zdaj ponovno poskusila z belo tempero. Tam, kjer želimo imeti pozlato, nanesemo sloj posebnega lepila za zlatenje. Lepilo je takoj po nanosu bele barve.
sušenje lepila je odvisen od same debeline nanosa lepila. Jaz ga bom pustila sušiti do naslednjega dne. Počakamo, da se lepilo v celoti posuši in izgubi belo barvo, da lepilo postane transparentno oziroma prozorno. Tu se je lepilo že posušilo, ostalo se še suši. Izbiramo lahko med večbarvnimi odtenki lističev, zlata, srebrna in bakrena barva. Sedaj je lepilo v celoti transparentno in je pripravljeno za nanos lističev. Metalni listič z roko ali mehkim čopičem nanesemo in pritisnemo na lepilo. Na listič položimo tanek list papirja in rahlo pogladimo. Lističe nežno poliramo s čopičem in delamo krožne gibe, da odstranimo odvečne delce. Čopič naj ima mehke in daljše dlake. Motiv dokončamo s tempera barvo različnih odtenkov. V večini uporabljamo rumeno, rdečo, zeleno in modro barvo.
Spremljajte moje delo in naročite se na moj kanal. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa.